Novomeščani so po preobratu v zadnji četrtini uspeli premagati goste iz Rusije z 80-75. Krkaši so sicer povedli s 23-9, potem pa nerazumljivo popustili, tako da so imeli košarkarji Urala pred začetkom zadnje četrtine že 7 točk prednosti. Na to je sledil zmagovit Juriš domačinov. Ja, dobro smo začeli to tekmo. Nek pravi ritem smo imeli, Rusi na drugi strani. Niso bili, ko bi rekel, na začetku to pravi. Pa smo jim potem postili z nekimi odprtimi trojkami, da so se vrnili. V drugem polčasu tudi prehiteli, ampak smo dosegli danes neki, pokazali pravi karakter. Izjemno težka tekma. Po začetnem našem vodstvu smo se mogoče malce sprostili. Mislili smo, da jih bomo z lahkoto zmagali, vendar so Rusi pokazali, da so solidna ekipa v drugem polčasu, oziroma v drugi četrtini in v drugem polčasu so se razigrali. Novomeščani so si zadali cilj, da se uvrstijo med 16 najboljših ekip tega tekmovanja. Prva tekma je zelo pomembna, da začne zmago, tako je bila tudi ta. Rusi sigurno zelo neugoden nasprotnik, smo danes videli, čakajo nas nove tekme, mi moramo i dalje, tako že v ABA ligi, kukor naslednji teden v Euro Challenge. V soboto krkaši v sklopu lige ABA gostujejo v Skopju pri moštvu MZT-ja.